Intimno, ekskluzivno, po Rarëport. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalce, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate vdajo Požar Report. Danes je z nami nedavni direktor Sove, gospod Damir Črncec. Pozdravljeni, gospod Črncec. Lep pozdrav. Povejte mi, kako se pri nas postane obveščevalec? Kako se zaide v ta obveščevalni poklic? Zdaj, če bi malo idealiziral in romantiziral, bi rekel, da to izvira iz kakšnih filmov ob James Bondu. Pa vendar ni tako. Jaz sem začel bolj kot ne kot vojak, častnik in potem sem nadaljeval v obveščevalne vode iz želje in seveda po nekem navdihu, da tako rečem. Vse skupaj pa izvira bolj kot ne iz tega, da sem v mladosti precej rad bral. Dosti bral in ta obveščevalna literatura, pa tudi vojaška, je tista, ki me je nadušila za to, da sem se začel ukvarjati konkretno s tem, podal vlogo na takratno obveščevalno varnostno službo ministrstva za obrambo, bil sprejet in potem je to to. Mislim, želja, kaj to pomeni? Je potem neka domišljija v tem smislu? Ja, se veste, ko si... Mislim, ko ste rekli, da ste pač brali romane, pa... Ko si mlad, sanjaš o tem, kaj bi postal, sanjaš o tem, da bi bil pilot, zdravnik. Jaz sem bolj kot ne o tem, da bom vojak in potem na neki točki me navdušilo. Ta preskok je bil mogoče tam nekje v času na fakulteti, da bi mogoče to vojaško kariero kombiniral nekako z obveščevalno kariero. A to, da boste vojak, ste pa že vedeli? Vojaška kariera nekako pa je bila zgodba, ki me navdušila že v osnovni šoli. In zdaj, recimo, ko se odločite, ali to, kaj, morate imeti kakšne posebne predispozicije, mislim, jih čutite pri sebi ali jih potem, ne vem, pridobivate s časom ali kako? Jaz mislim, da je ta karijera vojaška, torej jaz sem končal vojaške, začel sem na vojaški srednji šoli, potem sem končal tudi obramboslovje in obe vojaški šoli za častnike v Slovenski vojski. Je bila tista dobra podlaga za to, da sem šel po tej poti naprej. Sam študij torej in seveda bi rekel želja potem, da sem malo na operativnem področju aktiven, pa seveda tudi na analitičnem področju, ker sem kombiniral eno in drugo kasneje na začetku karijere. Vi ste bili operativec? Bil sem operativec in bil sem analitik. Potem sem bil vodja oddelka, ki se ukvarjal predvsem z varnostnimi vprašanji, varnostnim preverjanjem. In po tistem nekako sem postal tudi direktor takratne. Povejte mi, Slovenci, ne, z vsemi temi značajskimi lastnostmi, ne, a smo, ko bi rekel, primerni za agente? Jaz mislim, da ja. Smo. Mi imamo enega velikega agenta iz naše zgodovine, Vladimir Vauhnik se imenuje. To je v Berlinu, ne? Ja. Polkovnik, naš ataše takratni, torej. On je pravilno napovedal natančen datum napada na takratno Jugoslavijo. Seveda to je bilo sprejeto z skepso. Kar je zanimivo pri njemu, jaz sem dobil njegove spomine, originalno verzijo, ki je bila natisnjena v Argentini, je dosti daljša kot tista, ki je bila objavljena v Sloveniji z naslovom Nevidna fronta, Nevidna vojna. In on opisuje, kako je pridobival podatke, predvsem z tem socialnim druženjem v visokih berlinskih krogih in tako dalje. Po vsej verjetnosti, seveda, po vsej verjetnosti bom pa rekel tako, da je podatek, kdaj bo napadena takratna kraljevina Jugoslavija, pridobil na način, da so mu to povedali iz takratnega Abvera, direktno pa navodilo admirala Kanarisa, ki je bil takratni šef te nemške vojaške obveščevalne službe in je bil proti temu, da je takratno vodstvo, torej Hitler, tako globoko peljal Nemčijo v vojno. In je nekako na ta način prišla ta informacija v Jugoslavijo, takrat v Beograd. In kar je zanimivo, ko so seveda Nemci okupirali Beograd, ena izmed prvih aktivnosti, ki so izvedli, je bila, da so šli iskati depeše, ki so prihajale iz Berlina, kajti želeli so seveda odkriti, kdo je bil vir v Nemčiji za te informacije. To se pa kaj, Vauhnik potem velja za nek simbol, ne, slovenskega obveščevalca. Jaz nekako tudi sam sem delal na promociji njegovi, dobil sem tudi eno zanimivo dokumentacijo od kolega iz švicarske vojaške službe, sem dobil, bom rekel, dosje iz leta 1944, ko je prišel, on je potem med drugo svetovno vojno delal predvsem za Angleže in Američane. Bil je vodje tudi enega ringa ali kakorkoli verige, dajmo tako reči, obveščevalne, ki je pošiljala podatke na zahod. Deloval preko Zagreba, tudi preko Ljubljane, potem je pa pobegnil, ko se je ta zadeva razkrila v strani gestapa v Zagrebu. Prebegnil v Švico preko Italije in sem dobil dosjeda, tako rečem, omiljeno verzijo tega dosjeja od kolega. Notor so podatki, koliko ima denarja s seboj in take osnovne zanimive informacije. Kasneje sem pa dobil tudi pisma, ki jih je pošiljal iz Argentine, kjer je bil
tovarniški delavc, torej končal je zelo mizerno svojim kolegom, ki so nekako preživeli to kalvarijo po drugi svetovni vojni. Tudi vi ste ga dobro naštudirali, ne vidim, ne? Ja, mislim, da bom še, upam, da še nekaj več napisal na to temo v prihodnje, tako da on je zelo zanimiva osebnost, kar je seveda pri njemu zanimivo tudi to, da je po svetosti je deloval za več služb krati, ne, je bil dvojni, trojni, četvorni agent, tudi strani Američanov sem slišal zanimive komentarje, kar se njega tiče, ker je bil v dobrih odnosih z takratnim vodjem centra v Švici, Dalsom, ki je postal kasneje tudi šef CIA. Tako da je imel tudi neko ponudbo, da se preseli v ZDA, pa je to odklonil. Ampak niste doktoriral, vi ste doktor znanosti sicer, ne? Doktoriral sem bolj... Niste iz njega doktoriral? Ne. On je to je bolj tako ljubiteljska zadeva, tudi ljubiteljsko bom rekel, zbiram gradivo, literaturo, knjige z obveščevalnega področja, to počnem že leta in leta, razno razne v različnih jezikih. Moram reči, da imam kar že preveliko zbirko te literature in tudi časa je vedno manj, da se to vse preštudira. Ampak se najde tudi za to. Vi ste nekaj časa bili v vojaški obveščevalni službi, ne? Tako je. Če sem jaz pravilno spremljal vašo karijero. Drži, ne? Večino časa. Večino časa. Kakšna pa je razlika med vojaško obveščevalno službo pa nas pa Sovo, ne? Se pravi, kako bi rekel, civilno agencijo, ne? Obveščevalno. Torej, razlika je seveda predvsem z vidika, kakšne so pristojnosti ene in druge. Torej, vojaška ali pa obrambna obveščevalna služba v Sloveniji zdaj v teh zadnjih, dajva reči, 10-ih, 15-ih letih, s čim se predvsem ukvarja, na tem obveščevalnem področju je zadolžena za zaščito naših sil v tujini. Konkretno Afganistanu, na Kosovu, Bosni, drugi po Balkanu, Libanonu. Samo to? Predvsem to je obveščevalni del, tako da rečem. Torej, pridobivanje podatkov iz tistih območij, suportiranje, torej nudenje podpore ljudem, ki v Slovenijo odločajo o napotitvah in tako dalje, in podatkov, ki so namenjeni temu, da se zaščiti te naše vojake tam. Seveda nekaj se tega naredi, da tako, da sami to počnemo, zbiramo te podatke, analiziramo. Večji del, bom pa rekel, z sodelovanjem v teh mednarodnih strukturah, ker te naše sile so del ISAF-a, bodi si, torej različnih teh poveljstev, KFOR-ja in tako dalje, vojaških mednarodnih sil, in ti podatki se izmenjujejo znotraj teh struktur. Ne? Tako da to je velika dodana vrednost, bom rekel, biti del neke zgodbe, kot je recimo Zveza NATO na tem konkretnem področju. Medtem, ko seveda na tem varnostnem področju se predvsem ukvarja z... Govorimo še o vojaški. Še vedno govorimo o vojaški, ne? Se ukvarja z, bom rekel, preventivnim delom, torej predvsem z tem, da se preverja ljudi, ki se zaposlujejo v sistem, vojake, počasnike, časnike, bodoče. Tam je največkrat lahko kakšna težava, kakšne kartoteke kazenske iz preteklosti in je to neke vrste filter pri zaposlitvi. In potem je še en manjši del, ki je namenjen preiskovanju kaznivih dejanj, večjih kaznivih dejanj znotraj ministrstva za obrambo. Torej govorimo za vojaške osebe in način, kako se to počne, je enak kot za civilno policijo, torej procedura je enaka, da tako rečem, področje je pa seveda samo na tem vojaškem delu. Pa niso to, ali se jaz motim, mogoče v tujini te vojaške obveščevalne službe še za malenkost bolj skrivnostne kot civilne? To je odvisno od države do države. Ne? Jaz mislim, da je na tem, bom rekel, vojaško obveščevalnem področju je bil velik korak narejen naprej pri tem mednarodnem sodelovanju, pri izmenjavi podatkov. Kaj, ko smo prišli v NATO in tako kako? In zaradi teh skupnih nalog v tujini. Uh-huh. Torej, ko ti deluješ nekje v Afganistanu, si skupaj, imaš skupne naloge, skupne odgovornosti in grožnje so skupne. In je logično seveda in razumljivo, da takrat enostavno moraš sodelovati, kajti lahko je tvoje preživetje, preživetje naših vojakov, je odvisno od tega, ali so ti podatki izmenjani v pravem času, ne, v takojšnjem času, ko je to mogoče in da se potem to posreduje, da se sprejmejo neki ukrepi, da se zadeva zaščiti. Zdaj omenjava pač Afganistan, ne? Pa tam so bile naše enote. No, kaj ima Slovenija kakšne agente, kako vojaško obveščevalno službo na terenu v Afganistanu? Torej, sestavni del zbiranja podatkov je tako imenovani human intelligence, pridobivanje podatkov s človeškimi viri. To se zelo lahko počne, rečemo, na odprt način ali prikrit, polprikrit način. Torej, odkrit način, da pač ljudje v uniformah gredo v neko okolje, sprašuje prebivalstvo, sprašuje razne NGO-je, torej organizacije, ki delujejo na tistem področju, kaj se dogaja in na ta način pridobijo podatke. To je tak odprt način. Seveda drug način je pa prikrit, torej konkretno, kot ste rekel, za agenti. Torej zakon seveda to dopušča, zakon v bistvu to nalaga in seveda jaz sem pripričan, da se te stvari tudi dogajajo na ta način. Mislim, ko ste vi bili vodja, seveda se agenturno delo je pomemben del, bom rekel, delovanja vsake obveščevalne službe. Jaz si sploh ne predstavljam obveščevalne službe kakršnekoli ali pa katerekoli brez dela z
sodelavci, da, če imenujemo to tako strokovno. Zdaj, predno pridemo na te kompetence, ne, oziroma pristojnosti Sove, pa gremo na oglase, pa se potem vrnemo oglasi. Da, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarjo pot. Pogovarjamo se z bivšim direktorjem Sove, Damirjem Črncem. Zdaj smo govorili o VOM-u, ne? Vojaško obveščevalna služba. Kaj so zdaj ključne naloge v pristojnosti Sove? Sova je pa namenjena torej, zbiranje podatkov v Sovi za zaščitenje predvsem gospodarskih, političnih in najširših varnosti interesov države Republike Slovenije. Torej, najširši spekter, bom rekel, ene klasične podnarekovaje civilne obveščevalne službe. Kajti tudi ta meja med civilnimi in vojaško-obrambnimi službami je precej zamegljena oziroma se zadeve prekrivajo, ker je pač, torej, ko ti deluješ v nekem okolju v tujini, moraš pridobivati vsakovrstne podatke. Torej, Sova, ni to običajno, da se te službe med sabo nekako konkurirajo? Se konkurirajo, seveda to je zdrava tekmovalnost, no. Je nekaj, bom rekel, pozitivnega. Jaz sem v Sloveniji načeloma vedno zagovarjal tudi, da imamo vsaj dve obveščevalni službi, tudi ravno zaradi tega nekega ravnotežja dveh struktur, ki imata vsaka svojo odgovornost, zelo jasno, torej, ne vem, na gospodarskem področju je logično, da vojaška obveščevalna služba ne počne nič. Na političnem prav tako, medtem ko na varnostnem, se pa zadeve lahko kje prikrivajo. In takrat je seveda pomembno, da te službe tudi sodelujejo in da se izmenjujejo podatke. In jaz sem vedno, bom rekel, zagovarjal in tudi sam deloval v to smer, da je bilo to sodelovanje čim boljše. Ampak zdaj ste rekli na gospodarskem področju, ne? Ste spomnili zgodbe iz preteklosti, afere Patria, ne? Mislim, da so celo vam, bi ste bili takrat šef, ne? Vojaške obveščevalne službe, mislim, da vam je tedanja ministrica za obrambo, ne? Vse neki debati, zdaj neko kritiko, da vojaško obveščevalna služba menda ni nič vedela o tem, da Slovenci, oziroma da ministrstvo za obrambo kupuje orožje od Patrie, oziroma pač to, kar smo kupovali, ne. Zdaj pa ne vem, vi to kot VOM-u niste spremljali, ali kaj se takrat recimo dogaja? Torej, obveščevalna varnostna služba ministrstva za obrambo, VOM-u je en stari izraz. Dobro, ja. Mislim, poznamo ga, tako malo popularno znan. Torej, obveščevalna varnostna služba ministrstva za obrambo je bila takrat zadolžena v procesu nabave Patrie za izdajanje varnostnih potrdil dovoljen za podjetja in ljudje, ki so bili predvideni, da bi ravnali z tajnimi podatki ministrstva za obrambo. In to delo je bilo narejeno in o tem je bilo tudi, bom rekel, poročeno takrat v parlament, bila so vprašanja v javnosti. Ste spremljali neke gospodarske posle? Te aktivnosti, ki so bile po zakonu, torej za katere je bila OVS zadolžena po zakonu, so bile narejene in so bile narejene tako, kot se zagre. In o tem je bilo tudi poročano takratnim nadzornikom. Pa vi kakšne nepravilnosti vaši obveščevalci takrat niso zaznali? To, kar se zdaj recimo dogaja po sodiščih in tako dalje. To, kar se zdaj dogaja po sodiščih, pač je ena popolnoma, bom jaz rekel temu, druga zgodba. Ne? In kakšen bo epilog, končni epilog te zgodbe bomo tudi še videli. Ne? Tako da jaz tle ne bi dobenih stvari prejudiciral. Skratka, vaši niso nič zaznali kako? Ne, naši so naredili tisto, kar so morali takrat narediti in jaz mislim, da so to naredili kvalitetno. Zdaj, Sova pravite pa, kaj ščiti? Gospodarske interese Slovenije, ne? Tako je. Sprav tukaj in v tujini, ali kako? Ja, težava je seveda bolj je povezano z tujino, kajti pristojnosti Sove so vezane na aktivnosti z tujino, ne, povezavi z tujino. Tu je težava, ki imamo v Sloveniji, da mi nimamo ene zelo jasno definirane protiobveščevalne službe in to je težava države Slovenije kot takšne. Kako to pa? To pomeni, da konkretno, pri obveščevalnem delu je pomembno, da ti ugotoviš, če imaš kakšnega agenta iz tujine tukaj in da lahko začneš zelo hitro, bom rekel, preventivno ukrepati proti njemu. Pristojnosti Sove so tukaj takšne, da takojšnje reakcije ni možno narediti in mora priti zadeva do ene višje stopnje, ko ti lahko začneš izvajati določene ukrepe. Ko pa je stvar tak daleč, da je to itak kaznivo dejanje, tudi agent može že nekaj konkretnega početi. Torej, je treba imeti dosti višji prag kot recimo v kakšnih primerljivih službah, ki imajo zelo, primerljivih službah v tujini, ki imajo zelo jasno definirano, da je njihova poslanska tudi kontrašpionaža, da tako rečem, torej klasično. Kaj, kaj je praktično prepovedano, kako? Ne bi rekel, da je prepovedano. Torej, zelo jasno je tudi torej, zbiranje tajnih podatkov strani tujih v Sloveniji ali kogarkoli drugega. Je seveda kaznivo dejanje in to je naloga, odgovornost policije. Ampak to je že takrat, ko dejansko dejanje je storjeno oziroma ko je tik pred tem, da se stori. Vprašanje je, kaj se dogaja prej, ko se začnejo prve aktivnosti, kaj ti, če konkretno ponazorim, da ti začneš sodelovati običajno z neko službo, ko ti pristopi agent tuje službe, to traja čas. Stiki se gradijo zelo počasi, prvo je mogoče kakšna kavica, potem je sok, pa potem je večerja, pa druga, pa tretja, torej, in to traja nek čas. Ne? In v Sloveniji je težava
v tem, da če, ko se začnejo te prve aktivnosti, so pristojnosti obveščevalne službe, tudi konkretno Slove, zelo omejene. Kdaj se lahko aktivira? Uh-huh. Zdaj, nasplošno vlada neko prepričanje, da je Sova recimo spremljala ta posel, ne, prodaje oziroma nakupa Mercatorja. A to drži? To jaz težko rečem, si pa predstavljam, da glede na to, kakšne so naloge Sove, ne, bi bilo to edino logično, da je to počela. In kako mislim, dobro, recimo, reč pa, da je počela, ne? Mislim, kako je, kaj je počela? Počela je tisto, kar lahko počne, torej zbira podatke, bodi si s pomočjo človeških virov, bodi si z pomočjo, da tako rečemo, prestrezanje mednarodnih sistemov zvez in seveda ob zelo jasni predpostavki, da tega ne počne doma na način, kot to ni dovoljeno. Torej, v tujini je manever, da tako rečem, Sove dosti večji, kot pa je v Sloveniji. Kaj to pomeni? Dosti lažje pride recimo do prisluškovanja, ne vem, nekemu Todoriču, kako v tujini? Torej, v tujini je zadeva preprosta. Ne? Torej, tudi konkretno vsaka obveščevalna služba izvaja naloge v skladu z domačim zakonom. In v Sloveniji je seveda ta regulativa popolnoma jasna. Ko pa greš ti izvajati obveščevalno delo v tujino, v katerokoli drugo državo, ti izvajaš to v skladu z našim zakonom. Ampak krati kršiš zakon te države. Torej, in govorimo tudi o tem, da seveda to je riskantno in tvegano početje, je pa logično, da se seveda stvari... In to se dogaja. In kaj sem jaz tudi recimo konkretno naredil, vse razumemo, da razumete, jaz upam, da te razumeli, da ne morem govoriti o konkretnih stvarih. Sem pa kot direktor svoje naredil eno stvar. Pogledal sem, kako je bila Sova aktivna na področju spremljanja gospodarskih interesov Republike Slovenije po Zahodnem Balkanu. Ugotovil sem, da je bilo ogromno enih informacij tudi o tem, da je prihajalo do oškodovanja slovenskega premoženja vizavi državnih podjetij in podobne stvari. Torej, vse te podatke, informacije, ki so bile, smo dali na kup in odstopili policiji. In jaz mislim, da je bil to kar en velik korak naprej pri tem delovanju. Torej, obveščevalci stremijo k temu, da zbirajo podatke in potem posredujejo, bom rekel, naslovnikom in se zadeva s tem konča. Ta korak, da se ti podatki dajo tudi organom pregona v neko preiskavo, je zelo težak korak. Kaj ti obveščevalci skozi mislijo, da se bojo na ta način razkrili njihovi viri, da se bojo kompromitirali njihove informacije in tako dalje in tega ne počno radi. Jaz sem pa tukaj ocenil seveda, da je ta oškodovanja, govorili smo seveda o milijonskih, 10-milijonskih zneskih, več kot upravičeno zaslužijo, da temu tako naredimo in smo to tudi storili. In jaz mislim, da je ta, in je bila tudi seveda moja usmeritev, da se to počne tako naprej, da se informacije, ki so pridobijo iz tujine in kaže na to, da je prihajalo do kakršnekoli oškodovanja našega premoženja, posreduje nemudoma pristojnim organom pregona, torej konkretno policiji. To me zanima, nisem čisto razumel za te poante, a ste vi zdaj naročili vašim agentom, takrat, ko se bi direktor, naj začnejo preiskovati, ne, to oškodovanje? Ne, torej, jaz sem najprej ugotovil, pogledal, kaj, s kakšnimi informacijami že razpolagamo, ne, in sem ugotovil, da je to, ta zaklad je bil kar velik. Aha, so bližji agenti uspešni. To so bile informacije že na razpolago in smo potem to tudi, bom rekel, posredovali na ta način naprej, seveda ob teh strokovnih predpostavkah, da nismo, bom rekel, razkrili lastnih virov in da je to bila, bom rekel, zadostna podlaga, to je ključnega pomena policiji in v končni fazi tudi tožilstvu, da so lahko začeli izvajati svoje aktivnosti v skladu s predpisi. A je to zdaj, ko bi rekel, zaupno date, koliko agentov, operativcev masova, recimo v tujini? Ja, seveda, to so stvari, o katerih se zelo težko konkretno pogovarjamo, kot o sami številki tudi zaposlenih in tako dalje. Jaz mislim, da to... Bi pa rekel tako, da včasih je bila krilatica torej manjša, kot je država večja, je obveščevalna služba. Jaz mislim in tudi trdima. Ampak je to držal včasih? Je včasih, primero verjetno Dubrovniške republike je. Ne, aha, je to ratovalo stoletja in stoletja, da so ostali samostojni, dokler ni prišel Napoleon. V primeru Slovenije pa jaz mislim, da to glih ne drži. Ne? Torej, da bi z lahkoto imeli tudi malo večjo obveščevalno službo. V fizičnem smislu, mislim, v številičnem smislu? Torej, v obsegu tako je. Aha. Ampak v Mariboru sem slišal, nekdo mi pač en znanco mariborski mi je rekel, da je menda Sova, še pa to ne vem, leto, dve, tri nazaj, da ne bom natančen, da ne bi imela tam približno 50, 100, celo 200 obveščevalcev agentov. Je to mogoče? Jaz mislim, da so te številke znatno pretirane. Tako ne vem, zakaj bi recimo Maribor Sova potrebovala toliko agentov? Tu je seveda... Dobro, je tujina recimo, torej, pa ostaja blizu. Ampak, jaz sem pripričan, da so te številke znatno pretirane. Kar vi veste, predvidevam, ne? Ja, neke številke vem za nazaj, zdaj kakšne so danes. So pretirane, brate? So definitivno pretirane te številke. In tudi, seveda, problem pri Sovi in če naredim še eno razliko med vojaško obveščevalno, obrambno obveščevalno službo je v čem? Torej, jaz sem skozi govoril, da
obrambna obveščevalna služba se je rodila z demokracijo. Torej je nastala kot nova struktura po letu 90, po tem, ko smo imeli volitve prvo vlado in tako dalje. Če se spomnite, tisti bivši oficiri KOS-a, ki so delovali na takratnem sekretaratu za ljudsko obrambo, so bili izseljeni, da tako rečem, iz novega ministrstva z prisego nove vlade in je zadeva začela nastajati iz nule, torej brez nekih hudih korenin v preteklosti. Medtem ko Sova seveda je pa naslednik službe državne varnosti, politične policije na Slovenskem, in ta politična policija seveda je delovala tudi v tujini, torej je bila tudi obveščevalna služba, predvsem je bila pa notranja služba, torej notranja varnostna služba, politična policija in temu ustrezno je imela zelo razpršeno mrežo po Sloveniji, tudi z velikim številom agentov, sodelavcev in tako dalje. Koliko je, zdaj mi tako ste me napeljali za to vprašanje, koliko pa je tale duh ne, te bivše tajne politične policije zdaj prisoten v Sovi? Ja, jaz sem bil, ljudi predvidevam ni več toliko, ne? Zdaj, v število bi rekel tako, ne, da verjetno je preveč še vedno ljudi tam ispred, da tako rečem, leta 90. Aha, še vedno? Je seveda, ja. In ta izkušnja moja tistega torej leta 12-13, ko sem bil na direktorskem mestu v Sobi, sem prišel malo z drugačno percepcijo ali pa razumevanjem službe kot takšne. Torej, tam je ogromno enih kvalitetnih, sposobnih, dobrih ljudi. Na drugi strani je seveda pa ta duh ostal, ne? In kazal se je zelo konkretno tudi skozi to arhivsko zgodbo, kmalu bomo imeli tudi ta referendum spet v arhivih. Glejte, absurd situacija. Ne? Torej, mi imamo zakon od leta 99, ker piše, da je treba v enem letu predati gradivo izpred maja 90 izsobeno zvan. Jaz sem v pari dneh, ko sem prišel na Sobo, ugotovil, da so vsi moji predhodniki lagali, da tam še vedno obstaja gradivo v rednih arhivih izpred tega mejnega datuma in do takrat, ko sem ohajal, je bilo teh, ne vem, listin preko 4000, to mislim, da je zdaj bilo predano vse v arhivu, a je zdaj to vse, ne vem, a še kaj obstaja. In jaz sem skozi govoril, trdil, ne, Sova je bila ujetnik te situacije, torej, zakaj je morala ena moderna služba, kot bi morala biti leta 2013, 2014, hraniti neke gradive iz gradiva, arhiv izpred leta 90 o tem, kaj se je počelo v emigraciji in tako dalje. Ne. To je enostavno, je bilo skregano s tem, da je to moderna sodobna služba, ki pač se ukvarja z sodobnimi varnostnimi grožnjami. Ne. In je tudi bil mlinski kamen znotraj te Sove in ta mlinski kamen, sem jaz rekel, da ga želim odstraniti in da to zadiha potem z polnimi pluči. Ampak se pravim, kako pa se čuti ta, kaj pa vsakodnevnem delu se to čuti, ta duh? Zanimiva tista zgodbica anekdotična je bila, ko sem dobil eno pisanje sindikata, ne, kjer so mi očitali, da smo pač zaposlovali v Sovo v tistem mojem času in noter je pisalo, da so bili ljudje politično primerni nekaj tašnega, ena tašna čudna formulacija je bila. Jaz tisto berem, sem prvo rekel, kako je mogoče, da sploh nekdo se podpiše pod to in pove, da je nekdo primern, drug pa ne. Drugič, kako so lahko te podatke zbirali, od kje so to pridobivali, se to se zakonito sploh ne sme preverjati. Ne? In tretjič, če je temu res tako, ne? Kaj potem z vsemi tistimi, ki so bili zaposleni, predno sem jaz prišel v to agencijo. A tisti so tudi potem, tisti so bili politično primerni. Skratka, stvar je bila meni nora z vidika demokracije, nora z vidika časa, v katerem živimo in enostavno nedopustno, da se sploh na ta način pogovarjamo v agenciji. Da ne govorimo o tem, da se je pisalo recimo v varnostnih preverkah, zveza naj bi. Jaz sem popolnoma alergičen na to zvezo, kajti enostavno ta stvar... To so naše novinarske ja, seveda, ne. Besedne zveze. Ja. Ja, ampak vi to potem objavite. Ne? Če pa piše to v neki preverki, se človeka diskreditira, to ne gre nikamor in to obleži in konkretno človek recimo ne dobi službe. Ne? Notor pa piše naj bi, ker skozi naj bi pač mi dva lahko naredimo zgodbo o tem, da je, ne vem, kaj se dogaja. Ne? Torej, domišljija tukaj ne pozna me. Ja, ne? In jaz sem bil osebno zgrožen na tem, da je to mogoče. Ta praksa je bila tudi v začetku 90-ih, recimo na obrambnem področju. To smo potem ukinili z nekim postopkovnikom, smo zadeve zelo jasno regulirali. In zelo konkretno sem povedal, torej standard je varnostno preverjanje. Ocena varnostne preverjanja je pa tašna, da si drznemo z njo iti pred sodišče. In vojaška obveščevalna služba je morala iti pred sodišče, zagovarjati negativne varnostne ocene in na koncu je sodišče odločilo, ali smo se na podlagi nekih objektivnih dejstev, ki so bila, torej subjektivna je še vedno na koncu neka ocena, ali je bila ta subjektivna ocena
upravičena na podlagi tih ugotovljenih objektivnih dejstev. In te prakse so ovih seveda ni bilo. Zdaj vi kupujete tako direktno, mislim, ne sem videl, pa vsi direktori, ki prihajajo, vsake tog časa se zamenjajo in tako dalje. Kakšne pristojnosti imate vi? Prej ste omenili, da ste ugotovili recimo 4000 strani nekih arhivov, ki še ni bil predan arhivu Slovenije. Ne? Kaj to pomeni, da vi prijete tja in fizično lahko kot direktor brskate po kakršnem koli dokumentu tam, naročate neke operativne naloge, A do Ž in tako dalje, so, imate to v rokah ali ne? Torej, direktor v bistvu ene agencije kot je Sova je, bom rekel, funkcija, ki je zelo odgovorna, ne, strani, na drugi strani pa daje seveda velika pooblastila, kajti direktor bolj kot ne skoraj da podpisuje vse. Lahko kaj, vse, kar se... Seveda lahko delegira te svoje pristojnosti. Vsaka recimo, na, operativna naloga, ki se pač... Ki se bolj delati, ne, je bila odobrena. Potem vi podpišete. Kako? Tako, bila odobrena. Tudi recimo finančni del tega, ne, je bil odobren strani direktorja. Po nekih, bom rekel, procedurah, ki so znotraj hiše, kako se to pripravi in tako dalje. In tako dalje. Na koncu seveda je bolj kot ne za tem podpis direktorja, ker tudi je njegova odgovornost, če stvari ne grejo tako, in tu se potem vi z vsako svojo, kako bi rekel, podobno seznanje nekako? Ne bi rekel za vsako stranjo, torej jaz tudi osebno nikoli nisem zahteval vpogleda, ne vem, za nazaj, za vso delovsko mrežo, ker se mi je to zdelo, bom rekel, da to ni okej. Okay. A nekateri, kaj? Ja, ne vem, a so to počeli ali ne, to bi veljalo koga drugega vprašati. Ne? Lahko pa bi? Lahko pa bi, seveda, ja, lahko pa bi. Zakaj pa, mislim, lahko pogledate, recimo, ime in priimek vsakega sodelavca, recimo? Zato, ker je tudi v končni fazi... Kaj to pomeni, v bistvu obaduha, kako v končni fazi procedura je takšna, da na koncu direktor je tisti, ki podpiše, kdo postane sodelavca. Ne? Torej je seveda obratno tudi pristojnost. Ampak to pomeni tudi... Jaz sem pa tukaj stremel k temu in sem želel imeti zelo jasno sistem, smo spremenili ponderiran ocenjevanja kvalitete sodelavcev. Torej številčnost izdelkov, kvaliteta, vsebinska kvaliteta in tle je analitika odigrala, bom rekel, pomemben del naloge, da je vrednotila, kakšni so ti rezultati in temu primerno se je potem tudi tega nagrajevalo ali pa celo izbrisalo. In bilo je, se veste, z leti se pač nabere mogoče tudi nekaj balasta, ne? In te stvari smo nekako sistematično pristopili. Tudi, kar se tega tiče, lahko rečem, da smo v tistem času naredili kar neke korake naprej, vključno s tem, da smo, ne vem, v pol leta reorganizirali službo, postavili drugačno strukturo. Zelo konkretno, jaz sem vedno zagovarjal sistem ravnovesi znotraj službe, torej med operativo analitiko. Sova tradicionalno stare službe obveščevalne so, da je operativa je tako pomembna, analitika je pa nekje spode. Ne? Jaz sem pa zagovarjal, da je zadeva dosti bolj... To sem zdaj želel vprašati, ker nisem točno vedel, kakšne je ta da je uravnotežena, ja. Da je uravnotežena in da tudi operativni izdelki, bolj kot ne vsi prihajajo v analitiko, se vrednotijo, se ocenjuje kvaliteta in seveda to je lahko tudi recimo za operativce zelo boleče, ne? So navajeni malo več svobode, da imajo. Ne. A so operativci oboroženi, Sove? V Sovi se lahko nosi orožje, to je tudi z zakonom o Sovi dovoljeno. Pri izvajanju rednih nalog, seveda je pa praksa, da se to ne počne in tudi jaz sem zagovarjal, da se to ne počne, seveda. Zdaj sem malo me ušlo iz spomina, ampak lahko operativci Sove legitimirajo ljudi pri nas v Sloveniji? To je pa zanimivo vprašanje. Torej, Sova, če želi, to je verjetno zakonsko, če želi zaostaviti, bom rekel, državljana, ne, se mora poslužiti policije za to potrebo. Ne. Torej, da bi vas agent Sove na cesti zaostavil in bi rekel, zdaj pa boste vi z mano nekaj spregovoril, vi ga mirno odklonite in tako bom rekel profesionalno, to bi bilo zelo neprofesionalno, da bi tako naredil. Ideja obveščevalnega dela in dela Sove tudi je v tem, da seveda je to prikrito. Ne. Ne pa, torej, da vas legitimira na cesti ali pa zaostavlja na cesti, to je bilo popolnoma nedopustno. To so pooblastila bistvo bivše politične policije. Ampak niso te obveščevalne službe, kako bi rekel, tako nadrejene policiji, ne, ko vidimo v teh filmih. Ne, ne, recimo, kakšen film, ki nastopajo agenti, mi pet pa mi šest, ne, v Veliki Britaniji, ne, ki pokažejo izkaznico, policisti no, samo salutirajo. Ne. Pri angliških je to lep primer. Torej, mi pet je notranja služba, security service britanska, nima teh izvršilnih pooblastil. Ne. Oni nimajo možnosti recimo konkretnega posredovanja, zato uporabijo recimo Scotland Yard oziroma policijo, da naredi intervencijo, neko akcijo za njih. Oni zbirajo podatke, torej imajo sodelovsko mrežo, pridobijo informacije o ogrožanju in tako dalje, da potem pa, ko je treba iti v realizacijo, se pa poslužijo seveda policije, njihovih posebnih enot. Vi ste vedeli, zdaj, ko smo že pri mi pet pa mi še se verjetno brali, ne, knjigo Skrita vojna, smo Skrite vojne. Skrite vojne sem bral, ja. Se vam zdi zanimiva, je? Ja, to so pač te zgodbice. So to pravilne biografije? Jaz mislim, da ja. Da ja, zore, če spremamo zdaj to literaturo, vse imate tudi mi pet in mi šest imate obe uradni biografiji, mislim, da ena je celo okrog 1000 strani dolga, ne? Ker je ogromno teh zgodbic, kaj se je počelo,
In dejstvo je, da Angleži, torej Britanci, da tako rečem, so očetje te moderne obveščevalne dejavnosti in tudi so tisti, recimo, ki so konkretno učili te obrti Američane v času druge svetovne vojne. Ampak vi ste še vedno premladi, da bi napisali kakšno tako knjigo, ne? Kako da bi? Vi ste še vedno premladi, da bi napisali kakšno tako knjigo, ne? O slovenski obveščevalni dejavnosti, ne? Ja, posrednost bi bila zelo dolgočasna. Dolgočasna. Dobro, se vrnemo takoj po oglasih, oglasih. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pod. Pogovarjamo se z bivšim direktorjem Sove, Damirjem Črncem. Povejte mi, a postati direktor Sove, je to politična funkcija? Je možno postati direktor Sove brez neke politične podpore? Seveda ne. Ne. To je, jaz sem jo imel kot strokovno funkcijo, tudi... Ampak tu se vedno vsi govorijo, ne? Seveda, ja, gledajte, ampak stvar je popolnoma enostavna. Ne moreš biti direktor neke resne obveščevalne agencije, če nimaš zaupanja svojega šefa. Zelo preprosto. Torej, tudi šef je predsednik vlade, ne? Seveda, ja. Ne, in jaz mislim, da tukaj sploh ni kakšne hude filozofije. Torej, predsednik vlade je v končni fazi tudi tisti, ki predlaga direktorja Sove, imenuje ga vlada in je logično in tudi, bom rekel, z vidika higiene prav, da seveda prvič, da ima nekoga, s katerim za on ocenjuje, da lahko dela, ne, in da potem seveda, ko se predsednik vlade zamenja, se tudi direktor Sove zamenja ali kakšne take agencije. Ampak prej, ko smo omenjali Angleže, ne, pa njihovo tradicijo, tam pa ni, ne, to. Omejko, imajo, avtomatično menjavanje šefov obveščevalnih služb z novim predsednikom vlade. Ne? To je pa stara angleška birokracija je, in tudi obveščevalna služba je kašna. Oni še do konca 80-ih niso priznali, da imajo sploh zakon, ki ureje recimo notranje obveščevalno dejavnost. Potem niso razkrivali, kdo je sploh direktor, to je bilo zelo, zelo tajen podatek. Oni so bili tudi v končni fazi v zelo resnih situacijah, takrat so imeli IRO, zdaj imajo te druge ekstremizme in so ocenjevali, da pač to mora biti zelo, zelo zaprto in stvar seveda je rasla sto let v Angliji, to je pač neka generična zgodba. Recimo v ZDA je situacija popolnoma drugačna, tam je zelo tako odprt, transparenten način imenovanja direktorjev in torej seveda je strokovni vidik in je politični vidik, jaz temu tako rečem. Jaz sem to imel zase kot neko nadgradnjo te svoje, bom rekel, obveščevalne karijere. Sem pa seveda ostal direktor pod dvema različnima ministroma in dvema različnima vladama v obveščevalno varnostni službi ministrstva za obrambo. In to se je bil edini do takrat. Ampak to se prav zdaj, če pogledam pač imena in priimke teh bivših direktorjev Sove, ne, vključno z vami, vsi nekako izhajate iz teh obveščevalnih struktur, ne, po vojaških struktur, ne, ampak imate v nekem momentu neko politično podporo, ne. A je to približna formula, ne? Ja, se tudi, če pogledate recimo, kje druge v tujini, kako to zgleda, ne, so vseeno na teh, torej, to je obveščevalna dejavnost, ena ključnih dejavnosti na področju nacionalne varnosti. In ljudje, ki so na teh mestih, torej, to je tudi moje strokovno prepričanje, morajo razumeti širši koncept nacionalne varnosti, razumeti, kakšna je vloga ene take, kakšne tašne službe v tem širšem kontekstu in seveda potem razumeti, da jaz se šalim, ne, torej obveščevalna služba je kot krampa lopata, ne, torej to je orodje, ampak na drug način. Torej orodje predsednika vlade pri odločanju, pri sprejemanju odločitev. In torej to ni služba, ki si sama daje svoje naloge, svoje usmeritve, ampak mora biti nek jasen fokus, nek jasen cilj in ti produkti, izdelki, ki pač pridejo na mizo, mora imeti uporabno vrednost. Zdaj, čisto nekaj konkretnega, vseeno vas moram vprašati glede na enega od vaših prehodnikov, ne, gospoda Podbregarja. Ne. On je pričal na tem središču, zdaj balkanski bojedini in tam tako je koč njegovo pričanje na nek način rešilo, ne, celo ne, te balkanske bojedini, da niso bili obsojeni na prvi stopnik. Kako vi gledate recimo na tako pričanje ne vem, šefa Sove, pa bivšega šefa Sove v korist nekih ljudi, ki so obtoženi kriminala? To sem tudi jaz pričal takrat. Se sva pričala drug za drugim celo, mislim, da je bilo. Vi ste malo drugače pričali, ne? Jaz sem kontra pričal, ne? Ja, razumem, smo imeli dva direktorja Sove, torej aktualnega pa bivšega, pa oba imamo neko akademsko, bom rekel, kariero. Pa drugače pričata, ne? In sva dala diametralno nasprotna mnenja. Zdaj, sodišče v tistem primeru... Njegovo mnenje zdaj više sodišče, bom rekel, zavrglo, ne? Ja, jaz torej moje stališče v primeru konkretnem, ko ste ga omenil, je zelo jasno, jaz sem to tudi večkrat povedal, torej meni, torej sam se pač nikoli ne bi znašel v situaciji, da bi pričal v korist recimo, ne vem, narkokartela ali podobnih struktur. To je ena stvar in druga stvar, kar se tiče pa same sebine, ne, in tam je bilo vprašanje zelo preprosto, ali BIA, torej srbska varnostna obveščevalna agencija, je imela pristojnosti, da konkretno recimo je prisluškovala tem domnevnim kriminalnim strukturam. In zgodba je zelo preprosta, torej BIA v Srbiji po njihovih predpisih ima pristojnosti, da spremlja mednarodni organizirani kriminal, terorizem, proliferacijo, torej najtežje oblike kaznivih dejanj. A pa nas nima Sova?
Sova ima, ampak na drug način, bom povedal do konca, kako je. Ne? Torej, bio ima pristojnost, da te stvari spremlja in da vkolikor zazna, pač, da prihaja tle do nekih kršitev resnih, lahko začne izvajati postopki kot policija. To je tudi agencija, ki je sestavljena del ministrstva za notranje zadeve. In oni imajo tako imenovana policijska pooblastila. Oni imajo, bom rekel, klasična tudi obveščevalna pooblastila in policijska. Kaj to pomeni? Da v teh primerih najtežjih oblik kaznivih dejanj lahko začnejo delovati kot policija. To jim zakon dopušča. In seveda, kaj to pomeni konkretno? Oni so, ko so imeli informacije, da se dogaja ta mednarodna kriminalna zgodba, so šli do tožilstva, zaprosili za dovoljenje za prisluh. Prisluh jim je odobril preiskovalni sodnik, to je njihova notranja procedura, na enak način kot v primeru recimo policije v Srbiji. In na ta način so potem oni začeli izvajati te aktivnosti. Ne? In to je seveda tudi popolnoma primerljivo z kakšnimi, bom rekel, skandinavskimi službami varnostnimi, ki se ukvarjajo s tem področjem. Ne? Tako da meni ta zadeva seveda ni bila popolnoma nesporna, ker je bila procedura enaka, kot je veljala za, bi rekel, klasično policijo. Ne? Na drugi strani seveda v Sloveniji, konkretno SOVA, ne, pa teh pristojnosti nima. Ne? Torej, SOVA lahko spremlja mednarodni organiziran kriminal, ampak ko zazna, da so zadeve tako daleč, da obstaja sum kaznivega dejanja, je dolžno te informacije, podatke odstopiti policiji ali pa tožilstvo oziroma še najboljše hkrati obema. To se pravi, če jaz razumem zdaj lajično, gospod Pobega je, kaj je pristojnosti SOVE, kako ne, je nekako pomešal z dejavnostmo bije v Srbiji, kako ne. To se zdaj vi povedal. Ja, to sem jaz sej pravim, tako malo lajično sem povedal, ja. Lejte, par minut imamo še do konca. Zanima me, zdaj, SOVA se pred časom se veliko ukvarja z temi raznimi oblikami, ne, ekstremnih organizacij pri nas, ne, levi, desni in tako dalje. Povejte mi, kdo je najnevarnejši ta hip za varnostno situacijo v Sloveniji? Obstajajo takšne skupine? V Sloveniji imamo torej definitivno pojave levega ekstremizma, desnega ekstremizma, imamo tudi islamski radikalizem. Vse te tri pojave imamo. Jaz skozi trdim, da enakopraven odnos do vseh teh treh je tista prava pot za naprej. Zatiskanje oči, da tega ni ali pa da ne bo, ali pa da to ni grožnja, seveda je zgrešeno in enapačno. In tudi Slovenija seveda ni nek otok sredi oceana, kjer se to ne dogaja. Slovenija je na osi recimo razno raznih stičiš, balkanske poti in tako dalje. In ti vplivi seveda tudi prihajajo v Slovenijo od zunaj. V Evropi so vsi ti trije ekstremizni problem, resen problem odvisno od države, ki v nekaterih državah je enega več, v nekaterih drugega več. Tukaj lahko rečemo, česa je recimo več. V Sloveniji je pa tako, torej ocena ogroženosti nazadnje pač tudi, ko sem jaz še sodeloval pri njej, je bila nizka, tudi javno ogroženost. Kaj to pomeni recimo nizka? Recimo za državljana? Za državljane pomeni, da seveda se ne rabimo bat, da bo se zgodilo ne vem kaj strašnega v ko gremo v BTC, v šoping. Torej, zelo preprosto. Seveda ni možna eksplozija neke bombe ali kakoli. Ne? Seveda možnost vedno obstoji, ne? Možnost obstoji, ampak strukture, ki se profesionalno ukvarjajo z zbiranjem podatkov, z ocenjevanjem groženj, ocenjujejo, da ta trenutek teh groženj konkretnih ni. Če bi seveda bile, bi ukrepali takoj. Seveda pa ne moramo izključiti, da se lahko jutri karkoli zgodi, ne? Tako kot pri naravnih ujmah, pač to se lahko zgodi skozi noč. Ni pa seveda to situacija, kot je recimo, ne vem, jo spremljamo danes v Siriji ali pa v kakšnih takih bolj problematičnih državah. Ampak zdaj, če rangiramo ne, te tri ekstremne skupine, ki ste jih pač skupine, no, pač pojave, ne, levi, desni, islamski, kje recimo, kdo je tukaj najnevarnejši, pa kdo je najmanj nevaren, tako. A to se da? Jaz ne vem, če bi lahko zdaj šel tukaj na rangiranje, jaz tudi z konkretnimi podatki sedaj ne razpolagam, lahko pa rečem tudi to, kot kar spremljam, bom rekel, skozi akademske oči, pa z svojim vedenjem odprej, da je tista prava stvar, torej spremljanje vseh treh, vsi trije so, trdim, da vsi trije tudi bodo obstali v prihodnje, so vsi trije vpeti v neke mednarodne tokove in na naloga, torej na naših organih, v državi Slovenije, da to spremljajo. Ampak je pa zanimivo, gospod Črnce, ker politika, ne, recimo leva politika se ukvarja v glavnem z desnim ekstremizmom, ne, obratno desna z levim, ne, z islamskim se pa slovenska politika vse tako, jaz kot spremljam od zunaj, kaj dost ne ukvarja. Ne. A se motim, ne vem. Jaz mislim, da seveda tudi v mediji smo lahko brali, da te pojave v Sloveniji imamo, ne nazadnje mislim, da so tudi tam na komisiji za nadzor v parlamentu so nekaj o tem spregovorili, kakor tudi o levem in o desnem. Za kar se tiče konkretno islamskega ekstremizma, seveda je v porastu v Evropi, imamo en center v Veliki Britaniji, ki statistično spremlja te podatke. Zame osebno je začela biti plat zvona takrat,
ko smo lahko spremljali, da so se recimo notranji ministri Francije, Belgije, Nizozemske na ministerijalu v Bruslu pogovarjali o tem, da imajo vedno večje težave. Kajti, kaj je problem torej v Siriji? Z islamskim ekstremizmom, ker ljudje, ki odhajajo, torej njihovi državljani, odhajajo iz teh držav, z Velike Britanije, Francije, Belgije in tako dalje, na bojišča v Sirijo. Tam seveda počno grozovite zadeve. Imeli ste nedavno tudi naslovko na nemškem časniku Bild, Nemca z odrezano glavo v roki, ne, torej taka grozljiva fotografija na naslovki Bilda, ki je povedala samo po sebi vse, torej tudi v Nemčiji ta težava je in ti ljudje seveda se vračajo nazaj in zdaj imajo države nastavljene sisteme, da tako rečem, ponovne socializacije te ljudi v neko normalno okolje, kot ga imamo tudi tukaj. Pa odhaja tudi Slovenije, ne? To pa ne vem konkretno. Ne? To bi bilo pa za vprašati tiste, ki se zdaj s tem konkretno ukvarjajo. Dobro, gospod Črnčeš, zdaj UESN je stekla, končali smo z islamskim ekstremizmom, ne bomo naslednjič drugič o kakšni drugi zadevi. Ne? Hvala, da ste prišli v studio. Ne? Želim še veliko uspeha naprej. Daj, gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, kjer je bojanje tudi požar. Hvala.